Popotovanje v neznano. Nikoli ne veš, kam prispeš in koga spoznaš. Včasih se kaj novega kar tako pripelje mimo. Dogodivščine in nova odkritja. Odsev sveta se preslika vate. Odkri, kaj vse se je na poti potisnilo v tvoje notranje vesolje. Kaj bo gibanje spodbudilo, kaj razkrilo. Veliko lepega, včasih, pa tudi težkega in neprijetnega. Skozi dihanje in gibanje se naučiš, kako ravnati s temi občutki. Lepe podoživeti in težke objeti, sprejeti in spustiti. Naj gredo. Vsak dan, dvakrat na dan. Drevo. Roke na kolenih mehko počivajo. Počasi iz telesa zraslo močno bo drevo. Zadrži jih visoko, naj se počasi spuščajo. Telo odrine se močno, zravnano pod nebo. Z vdihom sedamo. Roke naj se neba dotaknejo. S izdihom stajamo. Počasi zraslo močno je drevo. Plezanje. Visoko proti nebu naj se misli dvigajo. Stopala pa v tla, korenine naj poženejo. Že plezava v krošnjo, na veji obvisiva. Strahove vse preženeva, na eni nogi obdrživa. Leva, desna se borita, da koleno v tla držita. A koleno se ne da, ravnovesje obdržati zna. Ko plezaš gor do vrha, v strahu si napet. Pa čaka te nagrada, odpre se nov razgled. A zmorem ali ne, to ves čas me žre. Z vajo strah preženem, z njo mi lažje gre. Diham, še živim, sam sabo se borim in glej se vedno obdržim. Odlaganje. Vdih. Pomakni se sede naprej, nožne prstke si poglej. Izdih. Na upognjene noge odloži raven trup, se ve. Vdih. Glavo tudi tam sprostiš, naj mirno zdaj počiva. Izdih. Skrbi vsak dan jo odložiš, kar hudega jo v tla spustiš. Vdih. Počasi dvigaj hrbtenico, lahkotno kakor krila ptico. Nazadnje glava se vzravna. Izdih. Pripravljena na rast srca. Zasuk. Vdih. Kolena stisni skupaj. Izdih. Zasukaj trup nazaj. Prožnost daje radost, zadrži položaj. Nasmehni se kot sonce. Zasukaj v drugo smer. Otresi se skrbi. Izdih. Reši vseh zamer. Vdih. Kolena stisni skupaj. Izdih. Zasukaj trup nazaj. Prožnost daje radost, zadrži položaj. Nasmehni se kot sonce, vdihni v drugo smer. Otresi se skrbi, izdih, reši vseh zamer. Metulj. Metuljeva so krila ranljiva na dotik, da varno bo pristal potreben je odmik. Sebi najde moč, ponovno jih razpre, želja po poletu nikoli ne zamre. Vdih, sledi zabava, z metuljem na potep, razpni zdaj svoja krila. Izdih, čez stran prelet. Metuljeva so krila, ranljiva na dotik, da varno bo pristal, potreben je odmik. V sebi najde moč, ponovno jih razpre. Želja po poletu nikoli ne zamre. Sledi zabava z metuljem na potep. Razpri zdaj svoja krila, čez stran prelet. Objem. Vdih. Tvoje potovanje v objemu se konča. Vzdih. Zdravo le živi, kdor se rad ima. Krila so zavetje, telo objamejo. Izdih, k srcu skloniš glavo, dotiki občutke ujamejo. Brezskrbno se vzravnaj, okrog sebe se ozri, svet je čudovit,
le kaj se v njem godi? Pogum. Vdih. Zdaj telo lahkotno, kot pero se zdi. Izdih. Nič lažjega kot to, da dvigne se v nebo. Vdih. Z rokami oprijem, je trden in močan. Izdih. Telo v ravnovesju, dvig v zrak od stola stran. Most. Z vdihom stoj ponosno, sramu več ne poznaš. Kadar se pojavi, v zemljo ga vdaš. Telo je tvoje prožno, usluči ga nazaj, z mosta si pogled na novo naravnaj. Z vdihom stoj ponosno, sramu več ne poznaš. Izdih. Kadar se pojavi, v zemljo ga vdaš. Telo je tvoje prožno, usluči ga nazaj. Izdih. Z mosta si pogled na novo naravnaj. K srcu. Vdih. V krošnji je zavetje, tam občutki gnezdijo. K srcu roke skleni, naj varno v njem počijejo. Prisluhni čarovniji, dih, pozabi na skrbi. Globoko vdihni mir, za hip zapri oči.